30, Rov, Ribnik, prva Poljska liga je njegov klub. Potem je to Grigori Laguta, letnik rojstva 84, štirikratni ruski državni prvak. Vozi za motor Lublin v Poljski ekstraligi, za Vladivostok v Ruski ligi in Smederno v Švedski ligi. Kacper Vorina, poljski voznik, letnik rojstva 96. Tudi njegov klub je Rov Ribnik za prvo Poljsko, oziroma prvo Poljsko ligo, tako je, in pa za končni niz v angleški ligi. In pa še Bjarne Pedersen, izkušeni Bjarne, bivši grand prix voznik, letnik rojstva 78. Opole in Esbjerg sta njegova kluba. Poglejmo, 22. vožnja. Режим.